Tina Šute je medtem prvič podrla 4,57 m. Dober štart teka na 200 metrov, izjemno hitro je začel Alonso Edward. Alonso Edward pa na četrti progi Dwyer. Kdo bo najhitrejši v tem dvoboju? Izjemno izenačen boj. Edward mislim, da bo vseeno najboljši. Tako je panamski tekmovalec 19,95 je prvi. To je Alonso Edward, ki tudi zmagovalec diamantne lige. Ashmit je drugi. Ja, enako število točk bosta imela Edward in Ashmit. Edward 19,95, Ashmit 20,01. Na tretjem mestu Dwyer Jamajka 20,21. Predstavnik Paname, torej zmagovalec z 19,95, to je odličen dosežek. Steza v na stadionu Lecigrund je izjemno hitra, tu so bili doseženi že številni izjemno dobri rezultati. Edward Ashmit Dwyer, Lemaitre na četrtem mestu, potem pa Martina, Mitchell, Smelik in pa Ellington. Takole je zmagal Alonso Edward iz Paname. In Alonso Edward je tudi zmagovalec, kot sem že rekel, diamantne lige. Mi pa drugič k našim oglasom.